Jaz zdaj ne, ko pač razpravljamo o ne vem, človekovem ljubezenskem življenju, to je tako ena tema nekje v psihoanalizi, pa tudi recimo v socialni in kulturni antropologiji, ker precej prisotna, je to vprašanje ne teh fatalnih zvez, ne, torej te, bi rekla, ne, te posebne kategorije ljubezenskih zvez, ki so seveda posebej v Evropi na nek način opevane in so tudi, bi rekla, predmet številnih, ne, umetniških obdelav, če lahko tako rečemo, ne. Je nekaj, kar je v resnici ljudem praviloma nerazumljivo in na nek način ni, ne, ljudem jasno, mislim, na čem ta učinek fatalnosti dejansko temelji oziroma zakaj tukaj gre. Vendar pa seveda bolj stvarna analiza pokaže, da pač ne, če seveda poznamo procese zgodnega otroškega učenja in če poznamo to oziroma če vemo, kako pač se nevrofiziološki sistem vzpostavlja oziroma kako ne, recimo od rojstva nekje do 5. leta se razvija, potem seveda vemo, da pač najprej se otrok, bi rekla, uči pogojevalno, ne bi lahko rekli na ta način, kot so pač te analize pogojevalnega učenja pokazale pri živalih. Torej, otrok se uči tako, da ugodje poveže z dražljaji, ki ga spremljajo, ne? Ker je seveda nega otroka oziroma nega, ki jo vrši objekt nege, praviloma mama, ne? Pri otroku vsebuje, ne glede na to, koliko ima mama otroka rada, ne, vedno vsebuje neke intenzivne dimenzije ugodja. Otrok začne povezovati te dimenzije ugodja z situacijami, ki to ugodje spremljajo, se pravi z maminim glasom, barvo oči, ne, dotikom, vonji, ne, in tako dalje. Skratka, torej z rečmi, ki so pač ne na nek način obljuba ugodja, se pravi, ne, če se ta znak pojavi, otrok, tako recimo, kot recimo je to pri živalih vidno, oziroma pričakuje, da bo prišlo ugodje, ne, da je to neka napoved ugodja. Zdaj, te dražaji skupaj tvorijo neko matrico, ne, in ta matrica pač kot vse zgodnje otroško učenje postane del direktno fiziološke strukture. Tako da pravzaprav mi imamo kasneje celo življenje in to vsak pač od nas ve, neko zelo precizno razdelano matrico okusa, recimo, ne, za katero, ki je ne znamo racionalno, bi rekla, pojasniti, ampak točno vemo, da nam je pač ena barva všeč, druga nam pa ni. Neka, ne vem, nek prostor nam je všeč, drugi nam pa ni. En parfum nam diši, drug nam pa ne diši in tako podobno, ne. Ena oseba nam je privlačna, nam je simpatična, druga nam je pa zoprna, ne, pa je sploh ne poznamo. Skratka, torej imamo mi to matrico, ki je seveda matrica, ki je rezultat zgodnje otroškega učenja in pri vsakem od nas enkratna, ne? Ker je pač bil enkraten objekt nege oziroma to, kako smo ga mi doživljali, ko smo bili recimo stari 1 mesec, 2 meseca ali kaj podobnega. Torej, to matrico seveda nosimo s sabo in ta matrica je povezana s tem, ne, da se sproži ta občutek privlačnosti ali pa odbojnosti. Ne? Zdaj predvsem seveda pri fatalnih ljubezenskih odnosih ali pa zvezah gre za privlačnost, ne? Torej za to, mislim, neznosno privlačnost. Zdaj seveda, dejansko je seveda tako, da pač bolj ko neka, zdaj če smo pri konkretnih osebah, ne, se sklada za temi, bi rekla, obljubami ugodja, ne, ali pa temi, bi rekla, informacijami, ki so zapisane v primarno matrico ugodja, bolj nas privlači, ne. Zdaj, ker so seveda v to matrico vpisane informacije, ne, spomini, značilnosti objekta nege, praviloma je bila to naša mama, ne. Seveda ne takšna, kot je ona objektivno bila, ampak takšna, kot jo je otrok doživljal, ko je bil star recimo 1 teden, 1 mesec ali kaj takega, seveda on pa takrat nima mislim, realistične predstave o tem, kakšna mama je. Seveda to pomeni, da kasneje nas bodo praviloma in to recimo, mislim, psihoanalitiki, tudi Paul Verhage pa tako, ne, natančno popisujejo, nas bodo privlačne predvsem, mislim, toliko bolj osebe, koliko bolj so skladne za to matrico, se pravi, bolj ko je oseba na nek način podobna naši materi, ne takšna, kot ona dejansko je, ampak takšna, kot se je nam zdela, ko smo bili recimo, ne, novorojenčki, majhni otroci, bolj bo za nas privlačna. In to je seveda ta privlačnost je tisto, kar ljudje praviloma ne znajo pojasniti, ne. In zdaj ta privlačnost je seveda nekaj, kar oseba, če potem seveda mi stopimo z njo v odnos in bi rekla nam iz tega odnosa črpamo neko ugodje, ne,
kar bo potem oseba lahko za svojim, ta oseba, ki ima to neznosno privlačnost oziroma mano ali nekaj podobnega, ne? Ta oseba bo potem lahko s svojim ravnanjem to potrdila ali pa ne. Ne? In zdaj pa, če bo seveda potrjevala, je to lahko seveda začetek zelo osrečujočega razmerja. Če pa ne, je pa seveda to v resnici zelo nesrečna zadeva, posebej za tisto osebo, ki je seveda na drugi strani. Ampak skratka, če se vrnemo k sami matrici oziroma k samemu učinku fatalnosti, gre za to, da mi, enako kot recimo živali, ne, torej nakopičimo neke informacije o dražljajih, ki nam obljubljajo ugodje. In pol, ko se neka konkretna oseba po različnih kriterijih s temi dražljaji pokrije, bolj je za nas privlačna, ne? In ta privlačnost je onkraj razuma, torej ne, pač vsaka oseba, ki je kdaj to izkusila, vam bo točno povedala, da pravzaprav ne ve, ne, zakaj je ta oseba tako zelo privlačna, ne? Ker seveda to ni nekaj, česar bi se zavedali, ampak to sodi v polje nezavednega, ne. Tisti otroci, ki so dalj časa dojeni, so bolj podvrženi temu, da mislim, zdaj, če ni zunanje avtoritete, ne, antropološke analize kažejo, da dolga, recimo dolgo obdobje nege, zato da otrok odraste, potem zahteva zelo radikalne avtoritarne posege. Ne. Zdaj, če seveda otrok ne, če pač teh posegov ne pride, pride do podaljšanega infantilizma, kar je nekaj, kar je na zahodu normalno. In pač se postaja v resnici standard socializacijski oziroma predpisana vzgojna praksa. Zdaj, kar se tiče, mislim, seveda fiksacija na mamo je močnejša, to je zdaj problem. Zdaj, v resnici fiksacija na mamo mora, ne, če hoče oseba odrast, in to bomo še zdaj na predavanjih tudi govorili, če hoče oseba odrast, mora ta fiksacija biti pretrgana. Ne? Zdaj, objekt tipa mane lahko najde oseba praviloma, ki je seveda to vez pretrgala, oziroma celo patološki narcisi kažejo, da v resnici niti niso zmožni ljubiti drugih ljudi. Ne? Tako da torej, če vi zelo podaljšate infantilizem, oziroma če se tukaj nekih radikalnih presekov ko odraščanju ne naredi, potem v resnici oseba ljubi tako samo sama sebe. Ne? Tako da v resnici tudi ni, v resnici druge, potem druge ljudi ona uporablja. Tako da, mislim, ta učinek objekta tipa mana je, mislim, da po mojem medkulturno univerzalni učinek in ga lahko čisto vsaka oseba, ne, doživi, ker pač vsaka oseba se lahko znajde v situaciji, lahko pride v stik z dražljaji, lahko pride v stik z osebo, ne, ki se bolj pokrivajo za to primarno matrico ugodja, kot pa pač ene druge situacije ali pa dražljaje ali pa osebe. Ne. Tako da to v resnici, ta učinek nima po mojem neke posebne zveze s tem, kako je oseba vzgojena, ampak mislim, da je res posledica tistega, kar je pač Freud napisal, ne, ko je pač zgrozo ugotovil, da to velja tudi za deklice, namreč tudi deklice so dojene, torej to je učinek primarne nege in pač vsi, da smo lahko odrasli, smo morali biti primarno negovani, ker drugače bi umrli, ne. Ne bi preživeli in se pravi, to pomeni, da v resnici nam je to neka relativno univerzalna skupna izkušnja, ne glede na vse razlike, ki potem sledijo v tipu vzgoja oziroma socializacije. Zdaj, za zahodnjake oziroma za te nove zahodnjake, ki so zdaj vzgojeni permisivno oziroma, ne, zelo, bi rekla, to prijazno vzgojeno in tako, torej za tiste, ki so v stroki imenovani patološki narcisi, za njih je pa značilno, da dejansko oni ne izkusijo tega posega avtoritete, torej ne tega konca fiksacije na te infantilne matrice in dejansko oni kažejo nesposobnost ljubiti drugo osebo. Tako da oni v resnici ostanejo fascinirani sami sabo, tako da zgleda prav nasprotno, da pravzaprav mora priti do nekega posega, neke instance, ki prekine to infantilno fiksacijo nas, da sploh lahko, ne, oseba se preusmeri na drugo osebo. Ne. Zdaj, termin mama je nek termin, ki se uporablja v antropologiji. To je termin, ki je seveda ima neko, bi rekla,
melanezijsko, polinezijsko, havajsko in tako bi rekla, lokalno lociranost. Načeloma se pa seveda uporablja za to, da se z njo razloži en tip vzročnosti, ne? Se pravi, neka vzročnost, ki leži onkraj empirične vzročnosti. Ne? Empirična vzročnost je pač neka vzročnost, kjer mi vidimo, kako so pojavi povezani. Ne? Potem pa imamo seveda neko vzročnost, ki je onkraj tega, kar mi lahko vidimo. Zdaj, ta tip vzročnosti je seveda pri nas, v naših zahodnih kulturah, ker pač smo zelo racionalistično usmerjene kulture, je v resnici več ali manj zanikan, čeprav ga mi seveda vsaki dan v življenju izkusimo skozi ta okus pa te stvari, kot sva povedala. Ne? Ampak dejansko pa seveda je v praksi, oziroma kulturno gledano, kozmološko, mi v resnici tega tipa vzročnosti ne priznavamo. Ne? Zdaj seveda to ne pomeni, da on ne deluje. Ne? Se pravi, to je tist primer, ko jaz pravim, jaz dam 100 žensk in 100 moških v vrsto in rečem, prosim, izberite mi tistega, ki vas najbolj privlači. Torej, vsaka oseba bo vedela, kdo je tista oseba, čeprav te osebe ne pozna in čeprav seveda nikoli s to osebo ni govorila. Še boljše, da ni, ne, kot vedno rečem, ker pa če bi govorila, mogoče bi ta učinek izginil in dosti krat izgine. Ampak se pravi, gre za to, da v resnici mi imamo neko matrico, ne, nezavedno matrico, s katero prepoznavamo objekte oziroma situacije, ki recimo od katerih si mi obetamo ugodje, ne, ki nam obljubljajo ugodje. In seveda to je gre za neko vzročnost, ki sicer mi empirično ne moremo direktno videti, ne tudi direktno ne priznavamo, ampak ta vzročnost je seveda še kako delujoča in zdaj ta vzročnost spada v področje teh, ne, vzročnosti tipa mana, ne, se pravi, torej pravih vzrokov, ne, ki so pa onkraj empiričnih vzrokov in v resnici pač druge kulture jim praviloma ne, priznavajo večjo legitimnost kot mi. Ne. Mi pa živimo v kulturi, ki tem vzrokom ne priznava legitimnosti. Medtem ko veliko število drugih kultur pa priznava tem vzrokom legitimnost, kar seveda pomeni, da torej pač poznajo še neko vzročnost, recimo, ne, ki presega naše polje vzročnosti in ki jo mi dosti krat recimo ali ne znamo pojasniti, ne, recimo ne znamo pojasniti, zakaj nas ena oseba privlači ali pa jo ljubimo še naprej, čeprav z nami grdo ravna, ne. Ali pa po drugi strani, ne vem, ne znamo pojasniti, zakaj nam je ena barva lepša od druge, recimo, ali pa bolj, ne, nam je dražja od druge. To se pravi, to so take stvari, ki jih načeloma ljudje racionalno zahodnjaki ne znajo pojasniti, ampak seveda jih pa izkušamo vsaki dan. Ne? Se pravi, mi to polje vzročnosti tipa mana seveda izkušamo, čeprav pa kulturno ni priznano in zato o njem ne moramo govoriti oziroma ne vemo, kaj bi z njim čisto zares počeli, ko pač ne, pridemo do njega. Ja, veste, to je zdaj spet ne, tako na kratko zelo težko razložiti. Ne? Ampak torej, rekli smo, da pač ena od značilnih matric anoreksije je, da pač odrasla ženska spusti recimo moškega, ki je imel za njo mano, ne? In potem, kako bi rekla, preide v zveze in to praviloma v serijo zvez, z moškimi, ki pač niso pravi za njo, ne, z zornega kota teh njenih nezavednih standardov. In potem razvije to odklanjanje, bi rekla, vsake asociacije z možno zanositvijo. Ne. Seveda zdaj trebušček, ne, je seveda asociacija asociacija z možnostjo zanositve oziroma z možno zanositvijo in se seveda na ta način, ne, in bi rekla, investira, ne, neko, bi rekla, energijo oziroma neko prisilno ravnanje v to, da pač preganja ta trebušček, ne, da ne bi slučajno seveda dejansko pač mislim, ker gre za ta nezavedni strah, ne, kot so mi pač poročale neke anoreksičarke konkretno, za nezavedni strah, da bi dejansko imele otroka z nekim moškim, ki ga pa res ne morejo prenašati oziroma ne se jim fizično upira. Ja, zdaj, mislim, ženske, ki pa nočejo imeti otrok, pa tudi zelo veliko krat, čisto nezavedno odklanjajo otroka z nekim partnerjem zaradi tega, ker točno tudi na neki svoji nezavedni ravni vedo, da ni to prava oseba za njih, ne.
Se pravi, ne, na nek način te dve praksi sta neki ženski, vsaj kolikor zdaj vidimo, ne, iz konkretnih primerov, neki ženski odgovori na to, da bivajo oziroma ne sobivajo, zdaj kakorkoli, ne, z partnerji oziroma z moškimi, za katere one globoko v sebi vedo, torej na nezavedni ravni vedo, da niso za njih prave, ne, in zato seveda torej odklanjajo, bi rekla, recimo to idejo imeti s tem moškim otroka, ne. Tako, mislim, čisto na, bi rekla, na simbolni ravni okrogli trebušček, ali dejansko, ne. Skratka, ne, tu gre za neke globoke nezavedne mehanizme, o katerih smo pa zdaj na predavanju govorili in pač jih je zdaj tako zelo na kratko, mogoče malo težko prav pojasniti, ampak pač osnovna lekcija je, da mi v resnici smo bistveno bolj v svojem ljubezenskem in seveda tudi seksualnem življenju odvisni oziroma določeni ali pa naddoločeni za svojo nezavedno matrico, kot si mislimo, ne? In da pač dejstvo, da živimo v kulturi, ki tej nezavedni matrici odreka legitimnost, seveda pomeni enega od pomembnih virov težav v našem, recimo, privatnem, ljubezenskem ali pa seksualnem življenju, ne? Seveda, če pač bi ta kultura bi rekla, tem aspektom priznala neko legitimnost in če bi seveda potem obstajale tudi neke možnosti, da se z nekaterimi zakonitostmi, recimo, ne, tega nivoja lastnega bivanja ljudje seznanijo, bi seveda to marsikdaj zmanjšalo kako njihovo težavo, čeprav seveda ne pomeni, da bi nujno zaradi tega pač ljubezensko ali pa partnersko sobivanje bilo lažje, ne, ker so tu pač neke strukturne zadeve, ki so lahko težke oziroma so vedno na delu, ne, in pravzaprav je v tem smislu ljubezen resnično dostikrat nemogoče oziroma zelo blizu nemogočega projekta, ne. Ja, torej zdaj, če seveda pride do, bi rekla, ne, pa če zdaj to vprašanje se nanaša na to vprašanje, ko smo se tudi v skupini pogovarjali, ne, kaj storiti, seveda, ne, pač pride do, bi rekla, ne vem, razpada neke zveze, ki je bistveno pomembna za eno osebo ali kaj podobnega, ne. Zdaj, mislim, pri nas je seveda strategija, da naj se pozabi, ne, praviloma, ne, mi imamo zahodnjaki, imamo to logiko, čas pozdravi vse rane in bo že minilo, ne. Zdaj, na nezavedno pa po drugi strani, kot vemo, ne pozna časa. Torej, če se ena stvar enkrat zgodi, je vedno enako živa, dokler je ne prebolimo, ne. Torej, zdaj, tukaj je verjetno bolj smiselna strategija bolečine, ne, in torej vračanje v to bolečino, dokler boli, kot pa strategija raznih tehnik pozabljanja, ne, ki so pač bolj moderne na Zahodu, ki seveda ne morejo v resnici pripeljati do tega, da seveda, ne, da to bolečino na nek način, da ta bolečina mine, ne. Bolečina lahko, kot kaže, mine samo, če jo odbolimo, ne. Zdaj, pač se pravi, to pomeni, da je potrebno pač sprejeti nase bolečino in jo tudi, mislim, aktivno predelati, izživeti, ne pa pozabljati z raznimi, bi rekla, takšnimi in drugačnimi tehnikami, takšnimi in drugačnimi, recimo mogoče tudi tabletkami ali kaj podobnega, ker če se te zadeve ne predelajo, potem ostanejo vedno enako žive in je samo vprašanje časa, ne, kdaj se bodo vrnile, vrnejo se vedno, ne. Seveda potem je vprašanje, na kak način, ne. Lahko se vrnejo kot bolezen, ne, lahko se vrnejo kot anoreksija, ne, recimo v nekih primerih ali pa kaj podobnega. Tako da skratka, to ni produktivna rešitev. Produktivna rešitev je dejansko odboleti bolečino, ne. To pa je seveda po drugi strani pa kulturno nenormalna rešitev, ne. Torej, je zdaj bežanje iz teh usodnih razmerij praviloma se plača s ceno neke simptomatike ali pa cele psihosomatike, ne. In pa se seveda z neko nezmožnostjo začenjanja naslednjih razmerij, ne. To je cena. Zdaj seveda, če jo je oseba pripravljena plačati, potem je možno, da se seveda iz take zveze odide tudi takrat, ko še ni do konca bila, bi rekla, ko še niste prišli z njo na nulo, ne. Se pravi, ko torej oseba je še vedno, bi rekla, za vas prava, ne. Zdaj, če pa seveda želite biti funkcionalno sposobni za nadaljnje zveze ali pa kaj podobnega, ne, potem je pa seveda takšen umik ni prava strategija, ne. Potem je pa treba v zvezi vztrajati, čeprav to zdaj zelo grdo se sliši, ne, ampak je treba v zvezi vztrajati tako dolgo, dokler se seveda empirično, ne, izkusi tega drugega objekta oziroma, ne, te druge osebe,
kot dejansko napačne. Ne? Šele takrat, ko se seveda ta izkušnja pojavi, šele takrat, ko ta izkušnja izniči tisto prejšnjo, ne, bi rekla, ne vem, usodno privlačnost, kaj bi temu rekli, šele takrat, ko tem je mogoče oditi cel, ne? Se pravi, šele takrat lahko greš na način, da lahko potem seveda začneš tudi drugo zvezo, na katero potem ne prenašaš vseh teh, ne, reči iz prejšnje zveze čisto neproduktivno. Ne? Se pravi, v tem smislu je seveda, če hočete odboleti zvezo, pametno v nej vztrajati ali pa celo iti nazaj, ne? Bolj pametno kot bežati. Ne? V vsakem primeru je to z zornega kota končnega rezultata bolj pametno. Je pa seveda to bolj boleča pot. Ne? Zdaj pa naša kultura je pa nagnjena k ugodnim rešitvam, instant rešitvam in takim stvarem, ne? Ki jih pa potem ljudje seveda plačajo po drugi strani z ali funkcionalno nezmožnostjo za naslednje zveze in ali recimo celo vrsto, ne, simptomatike, ne, psihosomatike ali kaj podobnega. Ne? No, torej, se pravi, zdaj, dosti krat si pa seveda lahko pomagamo z raznimi, oziroma si pomagajo zahodnjaki z raznimi tehnikami, to se pravi, recimo, meditacija je ena taka tehnika, ne? Ker so to so te tehnike, ki omogočajo neko vzpostavitev stika z tem nezavednim vedenjem in s tem, ko seveda te tehnike to omogočajo, je, bi rekla, razumevanje, ki ga posameznik v zvezi z situacijo, ki je nastala ali pa z rešitvami, ki so možne, dobi največje. Ne, ker pač to nezavedno vedenje je en ogromen korpus vedenja, ki ga mi normalno ne moremo priklicati, racionalno ga ne moremo priklicati, mislim recimo v razum, ne. Se pa seveda dostop do teh informacij lahko odpre z različnimi tehnikami in ena od teh je meditacija seveda, ne, ki nima, ne vem, teh grozno spiritualnih, bi rekla, dimenzij, kot jih radi omenjam, ampak imamo dosti bolj stvarne dimenzije, ki so, mislim, jasne in zdaj, če bi imeli čas, bi jih lahko seveda bolj razložili, ampak v vsakem primeru seveda omogočajo ta stik z nezavednim vedenjem in to pa seveda pomeni bolj učinkovito spopadanje posameznika z problemi na vseh področjih, od osebnih do ostalih. Ne? Mislim, da je nekaj malenkost.